Mami, meni nekaj zanima. Kaj je to romantika? Da prav si vprašal. Prosim? Jaz sem zelo romantična, porka duš. A ja? Kdo je prejšnjo sredo pozabil, da imava date night? Jo, točno sem vela, da mi boš to očital. Pa kdo je nazadnje, ko so bila na morju, gledal v sončni zahod, me prijel za roko in rekel, lej, Matjaž, zgleda, kot da bi krava prdela ven Maurico. Ha, dobro, mami. Ja, Madonna, no, zdaj mora biti pa vsak sončni zahod nekaj posebenega, ali kaj? Ne vsak, Suzana, ampak kdaj bi pa lahko doživela kakšen romantičen trenutek z mano, ne? Vsaj en. Kako si občutljiv? Oče, kaj je to romantičen trenutek? Ma, to je en tak trenutek, ko začutiš ljubezen v zraku. Mami, kaj je to romantičen trenutek? Ja, če vprašaš oče, je to nekaj, kar je videl po cukranih romantičnih filmih. Pa dobro, mi lahko da ta en primer. Moja bivša punca... No, pa smo spet pri Tatjanci. Moja bivša punca me je enkrat pelala na zajtrk na Ljubljanski grad ob sončnem vzhodu. Aha, ja, se prav vsakič, ko gledaš v sonce, je to romantičen trenutek. Očitno, ja. No, ali pa se Tatjanca ni mogla spomniti nič bolj inovativnega, kot Bult v Maurico poscano. A ti si pa kaj bolj inovativna, a? Kdo te je za roko zaprosil? Jaz! Ampak to si naredila samo zato, da so kot poročena dobila ugodnejši kredit za to bajto. Ja, nekdo pač more misliti na prihodnost, ne pa sam Bult v sonce. Se prav to zdaj, to ni romantičen trenutek. A bi rad vedel, kaj je res romantičen trenutek, ha? Ja, prosim, končno. Ko sem bila visoko noseča s tabo, sem se premikala kot sumo borc. In sem kot kup nesreče obsedela na pojsni, ker si nisem več mogla zavezati superk. To je videl tvoj oči, se sklonil in mi zavezal vezalke. Evo, Matjaž, to je romantičen trenutek, okej? O, Suzana. Zdaj, da ne bi začel jokati zdaj, no. To je bilo pa tako lepo. Veš, Žaki, vse, kar si moraš zapomniti, je, da to so tisti preprosti trenutki, ki največ pomenijo. O, porta zrekno, na. Vedno naredim isto napako, že z prve bi mogel Googla vprašati. Kaj pa je vaš najbolj romantični trenutek, ki ste ga doživeli? Napište spodaj.